Veterinar Simon Oberstar iz veterinarske postaje Snebarje se pelje pogledat bolnega telička. Na kmetiji sumijo, da gre za pljučnico. Telički so najbolj občutljivi med drugim in tretjim tednom po kotitvi, ko se zmanjša njihova pasivna zaščita, ki je bila pridobljena z mlezivom. Takrat njihov imunski sistem, se pravi aktivna zaščita, še ni vzpostavljen. O, rada živijo. Živijo, živijo, živijo. So vam des prišel? No, lepo, lepo. Kaj ste ličkom narobe? Sesenje, pljučen samo narbiš ali kogodno. Kupaj star? En teden. En teden. Aha. Malo več kot teden. Ok, bomo pogledali. Dokler je teliček v maternici, ga ščiti materin imunski sistem. Jutri niso se v tako kupimo. Ja, ja. Pa je, pa driske, ma kaj nima, nič? Ja, nič. Čutit ni, no. Aha. Zdaj že je. Mhm. Bomo pogledali. V zgozu. On se sav ni. Vrečinom vpad nisem miril. Ja, se bova pogledala. Zdaj le ogromen teh primerov, kaj takole, kaj tale vreme. Dones je že kar bilo. Penga pujska sva imela, tazga je bil isto. Le bova vzela tole številkice, bova napisala. Po kotitvi pa pade v svet poln patogenih organizmov, ki imajo preko sluznic in poškodovane popkovnice, tudi so razmerno enostaven vstop v telo teleta. A tale, vse lep, ja. Le, delim do samega številču. Aha. No, kaj ten pridaj. Te pa živo. Te pa živo. Živo, ne ratel. Ja, mečken ima popak, ima tudi mečken debo. Aha. Včasih se zgodi, da je lahko takole. No. Ja, diha pa. Samo vid s trebuščkem. Ne, temperature pa nima. Nima? Ne, ne. 39,2 je normalno. Pljučnica, če bi to nije, če bi... Ja, mečken škrtel, da vse ni nujno, da je temperatura. Včasih se, lahko je mečken odpopka, infekt, pa... Mečken pospešeno, ni pa tako dosti prementno pljučih, no, ni nobenih takih. Je pa... Zelo rad je sesel don spremenje. Ja, ja, je pa tole, je pa žila, ker debela. Bo dal antibiotik, pa bo. Bo hitro boljši. Je slabeno vidno? Ja, ja. Evo, bomo skar iskati zdravila. Velikrat se zgodi pri teličkih, tam kakšen teden, tam pet, par dni po porodu, se je ta popkova žila se vname in takrat je zelo boleča. Ponavadi je taka kot ta prst, mogoče mehka. Če se pa vname pa res debela, kot taka cel debela, tudi ko ga primeš telička, ga mečken zaboli, no. Bomo kar dali antibiotik. Ponavadi damo za ne dva, tukaj pa ponavljam antibiotike, ponavadi saj nekaj dni, da se ta, da se res te bakterije uničijo, ker je zelo nevarno, da pride do teh abscesov po notranjih organih, takrat lahko teliček kar akutno, oziroma se mu stanje poslabša, pa pride lahko do pogine. Čez noč praktično teliček lahko pogine. Zaradi tega je zelo fajn, da ga damo na antibiotik. Jaz dam kar približno trikrat zaporedoma na dva dni antibiotik. Pa je kar uspešno, no, te popki niso. Če so pravilno hitro zdravljeni, tako kot tukaj, ki je gospod poklical, so zelo dobri rezultati, no. Dal bomo tudi mečken zdravil proti vnetju, da ta vnetje popustim, pa klasično zmeram, da dam vitamine, minerale, mikro-makroelemente, vitamin AD3. Načeloma dovolj dobiti teliček s mlekom, ampak vsem časih tudi kakšen ukrep manjka, pa mu na ta način mečken dvignemo odpornost. V vrat mu bomo dali, ja. Takole, ja. Takole. Samečke roko odmakite. Takole. Takole, ja. Takole. Bo še dve dobil. Vsaka stran bomo dali še enega.
verjetno gre bolj za popak, no? Pa hiter diha zaradi bolečin, na pljučih pa ni takih težjih sprememb, no, tako da bi bilo kar... Vrotno pa že, unelvito. Aha, no super, ja. Evo, fino. Pa porod je bil v redu, je bil vse. Ja, bolj bi nač, knap je šlo, ampak je to je krava, telica imela? Telica. Telica? Ta prva. Ta prva telica. Bom samo številko napisala. No, Miško, pridem si. Teličah ima vnet popak. No, smo mislili, da je pljučenc, ampak je, da smo videli, da ima vneta popkovina. Ne. Velikrat pride do teh vnetjev popkov po porodu. To je čisto, teličak pade v iskrave ven, ne, in vzad za kravo je pač gnoj in tako naprej. Zdaj, nekateri so zelo odporni, pri nekaterih tudi če čisto se včasih pojavlja vnetje popkovine. To je ta žila, kjer je bil teličak pričvrščen na maternico, kjer je prišlo do izmenjave. In to je približno en teden po porodu. Teličak ponovati je tako bolj apatičen, tudi boli ga, ko se ga prime za popak. Včasih kakšen se mečken popukla po domač rečen. Ne. Ni nujno, da je temperatura, ne. Včasih hitr dihajo zaradi bolečin. Zdaj je pa fajn s antibiotike, je dati kar par dni orang doze antibiotikov, zaradi tega, da se uniča te bakterije. Ker zelo nevarno, če se to nazdrav, lahko pride do obsesov. To pomeni, da grejo bakterije noter po te žili in se rečemo po ledvicah, po jetrih se lahko obsesi not pojavijo. Samo takrat, ker enkrat teliček obleži, pa da praktično ga je težko pozdraviti. No. Zdaj tega mrske še reče, teliček je bil par dni mečken švoh, pa ne pokličajo, ko pa prijaš, se pa vidne, da je pa že praktično lahko sepsa in takrat se zelo slabi rezultati. No, tle gospod je hiter poklical, ki je zelo vesten, skrben gospodar, tako da ima teliček velike možnosti, da ozdravi. No. Ni tak hud primer. No. Boljše preventiva kot kurativa. Kaj za vas pomeni bolan teliček, ki mu grozi celo smrt? Ja, izpad dohodka. 350 evrov grije, zastopiš, pa moraš pa drugega kupiti. In je tu pol samo dodaten strošek in vse skupaj, ne. Tukaj imam 11 krav in če 11 telička, to je tukaj in treba jih kupiti. Jih zredijem okolj za bike, da pol grije ven, ne. Kako pride do bolezenskih težav, kakršne ima vaš teliček? Pride slučaj, da je pa včasih, ko mirkamo, da je lepo na stil, da je suho, ali pride. Včasih pa v dreke ni pa nič. Tijeli, če ga sam ga dobiš v kanali, ne? Kaj v gnojnici pa v tispi, ne? Pa ni nič. Čas pa tako ne pride. In zdaj pa, ko nas sese, tako, ko bi mogel, zato je veterinar ga, da pokličeš, ne? Kako ste ugotovili, da je nekaj narobe z njim? Apetita nima. Apetita nima, pa ni živahen, tako, ko bi mogel biti. Recimo, ne, tijeli, tu mora biti lačen od trikrat na dan, si ga sam dvakrat spušamo, ne? Pa je majhen trikrat, ne? In je tako. Gospod Rado očitno veliko ve o rejnih živalih. Moram reči, da je Rado zelo tak priučen, kaj če praktično tudi vaški porodničar oziroma po tem koncu Brezovica tudi rešuje porode, maternice tudi lahko sam vlada. Tako da, če me Rado kliče za kakšno stvar, je še mene strah, ker ne vem, a bom rešil, če že Rado ni. Je še mene strah, no. Pol je že težko, no. Idemo mogoče kakšen carski res pol naredimo, če pa rado nareš, pol tudi veterinar verjetno ne bo mogel rešiti, ne. Težko. Ker je zelo vlada stvari od porodov do tudi parklje obrezuje in take zadeve. Tudi vaški klavci in vse in tako, no. Ali vam kmetija prinaša dovolj prihodka za normalno življenje? Čase so take, da... težko. Vse pravi je šolat pa štedirat. Samo, če se ne dela, računalnik ne bo dal krave, ne bo dal telička, ne bo dal pomfrije na taljer, ne bo dal. Računalnik ne bo dal. To je treba delati. Se zdrava kmečka pamet je delati. Pa se živi. Vsi je prav, da je računalnik. Samo računalnik ne bo kampire dal.